Lepo pozdravljeni. Poletne počitnice so se zaključile in s 1. septembrom so šole in vrtci ponovno odprli svoja vrata. Na prvi šolski dan smo obiskali dve posavski šoli, osnovno šolo Koprivnica in osnovno šolo Sava Kladnika Sevnica. Jaz ne grem v šolo, nič več ne grem v šolo, nisem novo šoli. Učenci so polni počitniških vtisov znova sedli v šolske klopi. Koprivniško osnovno šolo letos obiskuje 96 učencev, med katerimi je 15 prvošolcev. Prvošolci, tako kot vsi ostali učenci, vsako leto se dobimo skupaj v telovadnici, se pozdravimo, neka osnovna navodila, potem pa gledo svojimi razredniki po razredih. Letos je pa sprememba, ker nas bo obiskal tudi gospod župan in je to malo drugače. V ta namen so učenci pripravili kulturni program, posebej spodbudne besede in misli pa so namenili prvošolčkom in jih pospremili novim dogodivščinam in znanju naproti. Čeprav se šolske klopi še niso dodobra ogrede, se že kujajo načrti za nadaljevanje prenove šolskega objekta, kar bo dodatno zagotovilo bistveno bolj kakovostne pogoje za delo in bivanje tako učencev, vrtičkarjev kot učiteljev. Šolska zgradba v Koprivnici, ki je bila zgrajena leta 1974, je bila sicer lani klasično energetsko sanirana, vendar jo čaka še nekaj posodobitev. Predvsem je še potrebno storiti na kuhinji, kurilnici in pa na knjižnici. Načrti so pripravljeni, terminski plan pa še ni dokončno določen. Naj bi uredili na novo kurilnico, nov energent, razširili kuhinjo, ker je zelo utesnjena in neprimerna za današnji čas, in pa knjižnica, ki je zelo majhna, pride tudi novo gradnjo. Ta investicija ne bi po nekih prvih izračunih stala nekje okrog 400 tisoč evrov, vendar pa je končni izračun prinesel mnogo večjo številko, tako da smo se odločili, da pravzaprav v letošnjem letu nadaljujemo samo zbiranjem sredstev oziroma s pripravami. Upam, da bomo leto že lahko kaj začeli, seveda je pa odvisno od tega, kakšne ponudbe bomo dobili. Predračun, ki ga je občina Krško prejela, namreč mnogo presega predvidena sredstva, ki jih ima v proračunu. Vendar vemo, da je ta investicija potrebna, namreč za kuhinjo, ne, ki je tudi del te prenove in pravzaprav najbolj zahteven del, je pravzaprav že sanitarna inšpekcija zahteva, da se ta objekt obnovi, zato pač je ta naloga prednostna. V zadnjih nekaj letih so sicer obnovili večino šolskih stavb, nekaj pa jih še čaka, pove krški župan. Pred nami ostaja pravzaprav še naloga obnove osnovne šole dr. Mihajlo Rostohar, katero nismo popolnoma še naredili, in potem še razširitev šole oziroma obnova šole v Velikem Podlogu. Trenutno poteka obnova šole v Podbočju. Seveda pa je potrebno pri teh investicijah reči, da obnavljamo tudi vrtec v Brestanici, ki ga pravzaprav gradimo na novo, ne pa obnavljamo, ampak na istem mestu, kjer je stal stari, sedaj teče gradnja novega. V občini Krško je sicer v osmih osnovnih šolah v šolskem letu 2017-2018 skupno vpisanih 2420 otrok v 126 oddelkih. V občini Sevnica pa je 1. septembra v šolske klopi sedlo 1431 učencev, med njimi 172 prvošolcev. Za vseh 70, ki so letos prvič prestopili šolski prag največje v občini, osnovne šole Sava Kladnika Sevnica, so tudi letos pripravili poseben sprejem. In Manja Zavrl. Najprej bil ta sprejem prvošolcev, kjer so naši devetošolci jih sprejeli in jim pomagali pri prvih korakih. No, drugo pa je zagotovo ena prijetna predstava naših učencev in pa seveda tortica, nekaj za posladkat, da bo ta dan res ostal v lepem spominu. Šolska stavba osnovne šole Sava Kladnika Sevnica je bila energetsko obnovljena pred nekaj leti, v času letošnjih poletnih počitnic pa so bili deležni določenih posodobitev. Logično nadaljevanje že izvedenih investicij, energetske sanacije, ureditve strehe, ureditve kotlovnice je bila zamenjava inštalacij ogrevanja in dotrajene inštalacije smo zamenjali, tako tudi radiatorje, grelna telesa, in sedaj je nekako boljši sistem, kajti dosedanji sistem je bil nekako od dne gradnje šole. Naložba je znašala dobrih 70 tisoč evrov. V občini Sevnica pa nadaljujejo z investicijami na področju šolstva in predšolske vzgoje.
Gradimo na osnovni šoli Studenec dodatne prostore, tako delno zaradi šole, predvsem pa zaradi vrtca. Kajti vključenost otrok v predšolsko vzgojo je vsako leto večja, večji delež otrok se vključi in zato potrebujemo dodatne prostore. Hkrati pa tudi zamenjujemo kotlovnico v Šentjanžu in obnavljamo igrišče pri osnovni šoli v Loki pri Zidanem mostu. Tako sledijo potrebam v osnovnih šolah in vrtcih, saj je, kot pravi sevniški župan, potrebno vzdrževati dobro kondicijo šolskih objektov, ki je bila dosežena v zadnjih letih z energetskimi sanacijami. Nadaljujemo v Kostanjevici oziroma natančneje v Kostanjeviški jami, ki so jo skozi tisočletja izoblikovale padavinske vode, podzemni vodni tokovi in tektonski premiki ter s tem ustvarili prečudovite sigaste tvorbe pravljičnih obdik. Leta 1937 so narasle vode predrle sedanji vhod in takrat se je jama dobesedno sama odprla okoliškim prebivalcem. Dobra 30 let je zatem, leta 1971, so v jami uredili električno razsvetljavo in 300 metrov poti za turistični ogled najatraktivnejših delov jame. Najlepši del Kostanjeviške jame je kapniška dvorana. Tukaj vidimo kar veliko kapnikov, v njih prepoznamo določene kapniške oblike, od recimo, ne vem, kralja Matjaža, ki sedi v prestolu, pa Mavrico lahko vidimo, Dedek Mraz je tudi potem pravljico tudi povemo tukaj otrokom. To pravljica je prav zanimiva, ker lahko pokažemo tudi nekaj detajlov iz te pravljice, torej nekaj konkretnih stvari. Potem imamo tudi Jezusa, zelo lepo vidnega, ki je razpet na steni, pa sabljo, pa velikanove hlače, pa še kaj bi se našlo. Sicer pa je po turističnem delu jame vidni še nekaj drugih kapniških oblik. Recimo drevesna goba, profil enega obraza, v katerem lahko prepoznamo obliko indijanca, potem je tu krokodilova glava, pa školjke, pa še kaj se najde. Tako da obiskovalci, ki pridejo na obisk jame, doživijo v prvi vrsti tipičen kraški svet, torej Kostanjeviška jama je prav taka jama, kot je 12.000 in več slovenskih jam, lahko se primerjamo seveda tudi z ostalimi turističnimi jamami, tudi s Postojnsko jamo. Kot pravi Brane Čuk, ima tudi Kostanjeviška jama nekaj prednosti pred največjo v Sloveniji. Kostanjeviška jama je za veliko živali tudi dom. Opazimo lahko jamske kobilice, dolgonoge pajke in seveda netopirje. Netopirje so za obiskovalce še posebej zanimivi. No, nekateri se jih tudi bojijo, čeprav brez razloga, kajti netopirji, ki bivajo pri nas ali pa tu v Evropi, niso napadalni, nič noče obiskovalcem, celo bojijo se ljudi in se umikajo pred nami. Zanimivost sta tudi endemična polža. Ta dva so dosedaj našli samo na izviru Studene. Izvir se sicer nahaja pod jamo. V jami živijo tudi polhi, celo kune jo obiskujejo. V času našega obiska pa si je jamo ogledala tudi manjša skupina turistov, med katerimi je bila tudi družina z Nizozemske. This is our first time we visit a cave. It's very nice. Poti po jami so urejene tako, da so primerne tudi za otroke in starejše obiskovalce in prav za skupine, kjer prevladujejo najmlajši ali upokojenci, imajo pripravljeno pravljico, ki govori o velikanu, ki je nekoč živel v Kostanjeviški jami. To pravljico podkrepimo z prikazom kapnika v obliki velikanovih hlač. No in ta velikan seveda je v jami živel, doživel je tudi potres, stresla se je zemlja, utrgal se je strop, ki je padel na velikana. No in ta velikan je še vedno v jami in dolgo časa nismo vedeli za njega, vse dokler nismo našli njegove noge, ki gleda iz zemlje. No in ta noga je prav en mali čudež narave, kajti narava je skozi tisočletja oblikovala 5 prstov, palec največji, mazinec je najmanjši in se prav lepo vidi ta noga, ki gleda ven iz blata, iz zemlje. V celoti je jama malo daljša od 2 kilometrov, še vedno pa potekajo raziskave celotnega jamskega območja. Nad vasjo Planina pri Podbočju je tudi letos potekalo tradicionalno srečanje Spomin in opomin, kjer so se poklonili žrtvam poboja vaščanov leta 1942 in spomnili na dogodke v osamosvojitveni vojni leta 1991.
Na tradicionalni prireditvi Planina, spomin in opomin so se ponovno spomnili na poboj 36 vaščanov in požig vasi 14. in 15. septembra 1942. Tako da so podožili vence ob spomeniku žrtvam v vasi Planina. Na to se je dogajanje preselilo k smučarski koči nad vasjo Planina. To so stavili žal ustaši v neke velike hajki in vsako leto želimo nekako počastiti ta njihov spomin. Letos pa še posebej, ker je 75-letnica tega poboja. Torej, to so bili sicer nedolžne žrtve, žrtve so bili pa samo zato, ker so nekaj malega, kukaj so pač mogli takrat pomagali partizanom. In to s tem, da so jim pripravili, da je kaj za pojez, kakšne čevlje popravili, pa nekaj takega. In to je bilo že preveč, tako da so hudo, hudo plačali to svoje delovanje. Proslave na Planini se je udeležilo nekoliko skromnejše število ljudi kot običajno, vendar kljub temu ljudje različnih generacij. Ampak mi smo kar veseli, ker vidimo na teh naših proslavah kar veliko mladih ljudi. Zdaj, kaj jih vleče ali mogoče tudi na nek način spoštovanje do teh žrtev ali kako drugače, ali pa pač enostavno spoštuje to, kar je bilo in cenijo njihov prispevek k osvoboditvi izpod okupatorja in pa še tisti, ki so zraven sodelovali. Na Planini so se spomnili tudi na dogodke iz leta 1991, ko je takratna enota milice uprave za notranje zadeve Krško zajela skupino pripadnikov JLA, ki se je po bitki v Krakovskem gozdu skušala prebiti preko Gorjancev na Hrvaško. Med udeleženci je bilo tudi letos nekaj pohodnikov. Pohodnikov je relativno zdaj malo, več ali manj eni isti. Nekaj tudi, danes imamo enega iz Grosupljega celo, je prišel sem, je zasledil na internetu, ne, da bo ta pohod. Drugač pa še kar nas ne bere tam, 25-30, ne, pride pohodom. Pohod traja cirka 3 do 3,5 ure, da tukaj gor, pa druženje, ne. Letos, tako kot vsako leto, bilo jih nekaj manj, ker pravi vsi, ko so gledali okoli sebe, sami vinogradi, sama trgatev, ne. In to se seveda malo pozna, drugač pa je, to so neke stalni pohodniki, eni se pridružijo in vsako leto tudi pridejo. Tudi letos je tako. Slavnostni govornik na proslavi je bil veleposlanik v Makedoniji in kandidat za predsednika Republike Slovenije, dr. Milan Jazbec. Sremiški vinogradniki so se pred začetkom trgatve zbrali ob že tradicionalnem postavljanju klopotca, ki so ga v letošnjem letu postavili 6. leto zapored, tokrat ponovno na Sremiču. V Društvu vinogradnikov Sremič so v zadnjih 6 letih vzpostavili tradicijo postavljanja društvenega klopotca, s katero obujajo stare običaje ter hkrati obiskujejo kraje, ki spadajo v območje društva. Vsako leto menjamo, no, ampak smo imeli 5 lokacij, letos je 6. Se pravi, smo se vrnili spet na prvo lokacijo, se pravi Sremič. Drugo leto bo, če povem po vrsti, Kremen, naslednje leto pride Kostanjek, potem pride Veliki Kamen in nazadnje Libna. Če se je prvo leto o postavljanju klopotca zbralo okoli 40 obiskovalcev, so jih letos našteli okoli 150. Tradicionalno bi ga mi mogli postaviti med 10. in 15. avgustom, se pravi na Lovrenčevo, ne. Ampak glede tega, da so takrat te glavni dopusti, smo rekli, moramo malo kasneje, se pravi mi en teden dober kasnimo. No. To je sicer prvi družabni dogodek društva pred začetkom trgatev, ki se bodo v letošnjem letu začela že v začetku septembra. Namen postavitve klopotca je predvsem druženje vinogradnikov, ob tem pa ponudijo tudi vino, ki so ga pridelali člani društva. Vsako leto se tako odločimo na tistem hribu oziroma na tisti lokaciji, kjer se zberemo. Ne da posameznik vina, ampak zberemo od tistih vinogradnikov, ki imajo recimo letos na Sremiču vinograde. Tako da mislim, da je dalo okoli 20 vinogradnikov, so pobje pobrali in smo nabrali 150 litrov vina, naredili miks, preizkusili in vino je odlično. Postavljanje klopotca je eden večjih dogodkov Sremiškega društva vinogradnikov, ki so k sodelovanju pritegnili tudi tamkajšnji aktiv kmečkih žena. Članice aktiva so že izkušene v peki in pogostitvah in tudi ob tokratni priložnosti so pripravile bogat nabor slanih in sladkih jedi. V prvi vrsti kruh, potem pa od štrudlov, bučnega, jabočnega, češnjoga, raznih rogličkov, sirom, šunko, potička, ja, tudi ocvirkova pogača je, ja, in pogača s pehom in sirove pogače. V glavnem, vse, kar paše k vinu. Tudi nekaj sladkega, ampak tisti je tako res, za tiste sladokusce. Druga pa vse, kar paše k vinu.
Postavljanja klopoca in druženja vinogradnikov se je kot vsako leto udeležil tudi evropski poslanec Franc Bogovič. To je tradicija, ki je v vinogradniških krajih vedno bolj aktualna in kot vidimo tudi pri vinogradnikih iz Sremiča, se prijema vedno več nas je, ki se iz leta v leto dobimo skupaj. Na nek način zaključimo poletno obdobje in smo pričakovani od trgatve. Sremiško društvo vinogradnikov sicer beleži porast članstva, ki je od lanskih 124 zraslo na letošnjih 130. Nekih je odnehalo, nekaj novih članov smo pridobili, mlajših. To nam je v ponos, ker smo pred recimo 10 leti imeli 50 pa naprej, zdaj imamo pa tudi mlajše člane, tudi 20 let. Ne? Tako da smo zelo ponosni na to. Hkrati pa v društvu skozi vse leto pripravljajo aktivnosti namenjene tako izobraževanju članov kot tudi promociji društva. Imamo razne delavnice izobraževanja, strokovne ekskurzije, udeležujemo se po sejmih, po Martinovem sejmu na Vidmu recimo, potem da je praznik občine Krško, krajevne skupnosti praznik. Tako da non stop nekaj delamo in ljudje to spoštujejo, cenijo in zaradi tega smo, bi rekel, uspešni tudi pri članstvu. Predstavljajo se tudi na sejmih doma in v tujini, kjer predstavljajo svoje društvo in vina, od rdečega in belega bizelčana do sortnih vin, kot so modra frankinja, chardonnay in sauvignon, do predikatnih vin. Krški nogometaši so že ukorakali v novo sezono ligaških tekmovanj. Obiskali smo jih med treningom ter jih povprašali o pričakovanjih v novi sezoni. Krški nogometaši so po uvrstitvi v prvo slovensko nogometno ligo pred dvema letoma dosegli pomemben mejnik. Letošnja sezona pa je že tretja med najboljšimi slovenskimi klubi. Trenerske vajeti članske ekipe je v poletnih mesecih prevzel Stipe Balajić, ki je poleg kariere v hrvaških klubih med leti 1998 in 2005 igral za Maribor in dobro pozna razmere v slovenskem nogometu. Mislim, da se stanje iz dana v dan, iz dneva dnevi, se tedna v teden se izboljšuje. Sicer dosta je tu še prostora za napredek, posebej v tej infrastrukturi, posebej tu pri nas v Krškem, pa ima še kakšen klub da je v takem stanju s tom infrastrukturom. Na tem se delu, po mojem, dosti da narediti. Balajić dodaja, da priložnost vidi tudi v delu z mlajšimi igralci. Na njima je normalno prihodnost nogometa. Mislim, da je dosti več mlajših igralcev u prvim ekipama, prvim mnoštvima u Sloveniji kot na Hrvaške, da dobijaju dosti priložnosti i na njima je zdaj da to opravičuje. Predvsej mladih igralcev je tudi u krškem klubu, zato je pred njimi še veliko dela, da dosežejo želene rezultate. Teško je pratiti, kaj bi ja shoto, ne vem, Olimpiju, Maribora, Domžale, pa i Goricu tudi, pa te klube koje su na većoj ravni od nas. Dosti toga potrebujemo, ali pravim, premikaju se stvari, mislim da gre to dosti se skupna prema boljšemu. Cilj je čim više uvrstitev na lestvici najboljših, za kar potrebujejo tudi široki igralski kader. Upam da bomo dobili kakšnega še igralca do konca tega prestopnega roka, pa mislim da se bo dalo še bolje narediti, ali pravim, moramo se spraviti u jednu realnost. Upam da bomo prišli do mirnega ishodišća u tem prvenstvu, da bi bili tu nekje po sredini tabele i potem sigurno bo dosti lažje delati sa tim mlajšim igralcima i sve skupno. Osnovni cilj definitivno ostaja, da se ostane v ligi, vendar mi vedno stremimo za nekimi višjimi cilji, tudi z strokovnim vodstvom. Pač smo nekega prepričanja, da lahko letos zasedemo višje mesta, vse nekje okoli sredine lestvice, 4., 5. mesta, mislim, da je to tudi naša realnost. Je pa res, da bomo mogoče potrebovali še kakšnega igralca zaradi širine in zaradi konkurence. Vzdušje v ekipi je sicer precej dobro, dodaja kapetan Marko Krajcer. To je pač nekega ključnega pomena za uspeh ekipe, za dobre rezultate. Brez tega dejansko ne moreš graditi na ničemur. Tako da jaz mislim, da dlje smo skupaj, boljše vzdušje in mislim, da tudi treniramo res na nekem dobrem nivoju, da smo vsi angažirani in s tem se tudi ustvarja neka klapa in je neka pozitiva, tudi rezultati so zdaj to pokazali.
Kot prednosti ekipe Krajcar izpostavlja borbenost in kompaktnost, s katero se lahko kosajo s katerim kolim nasprotnikom v ligi, res pa je, dodaja, da se še pojavljajo nihanja, ki pa jih nameravajo s treningi in izkušnjami tudi odpraviti. V krškem rokometnem klubu, kjer je tradicija organiziranega igranja rokometa starejša od 60 let, so septembra pričeli z novo sezono v vseh selekcijah. Krona njihovega dela je prav gotovo članska ekipa, ki že nekaj sezon nastopa v prvi B državni rokometni ligi, v letošnji sezoni pa zelo samozavestno napovedujejo uvrstitev v prvo A rokometno ligo. Potem, ko se jim je v lanski sezoni za zgolj dve točki izmuznila uvrstitev v višji rang tekmovanja in so pristali na tretjem mestu v prvi B rokometni ligi, so v teh dneh krški rokometaši pričeli z novo sezono, v kateri je prišlo med igralci do nekaterih sprememb. Odšla sta tako Marko Sintič kot David Ban v želji po višjih ciljih, prvoligaškem tekmovanju. Ostali del domačega jedra je ostal v Krškem. Veseli smo, da se je vrnil v bistvu v domačo to zgodbo Rok Kodrič in pa na mesto desnega zunanjega in desnega krilnega igralca smo pripeljali še Roka Željka. Vsi igralci prihajajo iz domačega okolja, nekoliko drugače je pri vratarjih, ki prihajajo iz drugih slovenskih klubov. Članska ekipa je zelo mlada, najstarejši član, ki je hkrati tudi kapetan, šteje zgolj 23 let. Smo zelo mlada ekipa, jaz sem pač najstarejši v ekipi in pač naša hitrost je naša vrlina, ne? Tako pravijo, dobra obramba in to hiter proti napad, to je naš glavni cilj letošnje sezoni in upam, da nam bo rad. Vzdušje v ekipi je dobro, ekipa se je pač nova, dobili smo nekaj novih posameznikov, nekaj mlajših selekcij, tako da na pripravo, ko smo bili, smo se združili, tem bili, ki smo imeli pravi, tako da vzdušje je v redu. Ne? Z novo zasedbo in pa vzdušjem v ekipi so zadovoljni tudi v strokovnem štabu. Mislim, da smo lahko z igralskim kadrom v tem trenutku zadovoljni. Je pa res, da se je v tem pripravljalnem obdobju zgodila poškodba vidnega člana te ekipe in sicer Andraža Dragana, ki se je pač poškodoval koleno, križno ves in meniskus in bo, mislim, da v tej sezoni pač nas spremljal samo iz tribun. Kljub tej nevšečnosti pa so v članski ekipi zelo jasni glede letošnjih ciljev. Letos odkrito napadamo prvo ligo, tako da je cilj prvo oziroma drugo mesto. Glede na to, da glavnina članske ekipe izhaja iz domačega kluba, je še toliko bolj pomembno dobro začrtano delo v mlajših selekcijah. V letošnjem letu imamo prijavljenih 7 selekcij v tekmovalni del, spravo ligaško tekmovanje. Imamo pa še dve skupini otrok, ki sta izven tekmovalne. Iz nižjih selekcij pravzaprav vse bazira. Je pa po drugi strani res, da če klub nima dobro organizirane članske ekipe, in da se v članskem moštvu ne dela kvalitetno, potem tudi mladi ne vidijo ta prave motivacije. Vse pa se, kot že omenjeno, začne pri nižjih selekcijah, ki se v krškem klubu začenjajo že z mini rokometom, ki je namenjen otrokom prve triade osnovne šole. Ker pa je v bistvu bolj kot ne poudarek na samem delu z žogo, se pravi lovljenje, podajanje, strel na gol, igramo se razne igrce, delamo predvsem na koordinaciji gibanja. To je pač nekje dobra osnova, ne glede na to, ali bo pol otrok ostal pri rokometu ali ne bo ostal v rokometu. Ne. So nekje te, v tem obdobju ključne te gibalne sposobnosti, da jih otrok razvije. Kar se tiče mlajših selekcij, paradigma našega kluba v bistvu v tem, da se otroci prvič zabavajo, da se radi vračajo v dvorano, da nekako tudi poskrbimo za njihovo aktivnost, ker vemo, da v bistvu življenje gre v trendu, da smo čedalje bolj v sedečih položajih in podobno. Skratka, ni cilj, primarni cilj kluba to, da dosegamo vrhunske rezultate v mlajših selekcijah, ampak je bistvo to, da čim večji delež otrok pripeljemo do članske ekipe. Se pravi, da je ta osip selekcije čim manjši, zato da imamo možnost potem nastopati v članski ligi z domačo ekipo. V klubu skrbijo tudi za visoko usposobljen trenerski kader, zadovoljni pa so tudi z razmerami za trening.
Pogoji so, ne bom rekel idealni, so pa optimalni, kar pomeni, da v bistvu pride do tega, da se določeni termini prekrivajo tudi z drugimi društvi, z rekreativci, ampak to je v bistvu samo bolj kot ne stvar dobre volje, da nekak ali združimo termine, pa spustimo, se pravi, te pregradne zavese, pa si samo dvorano razdelimo, ali se pa dogovorimo za termine, da jih nekako, se pravi, spravimo v te dvorane tako, da imamo vsi prostor pod soncem. V letošnji sezoni v rokometnem klubu Krško v tekmovalnem delu trenira okoli 100, v netekmovalnem pa še dodatnih 70 rokometašic in rokometašev. Ob besedi boks veliko ljudi še vedno najprej pomisli na pretepanje, no v klubu tajskega boksa Krško pa pravijo, da njihova vadba v prvi vrsti pozitivno vpliva na počutje, izboljšano kondicijo ter pozitivno vpliva na psihofizično stanje vadečih. Klub tajskega boksa Krško deluje že 10 let in velja za enega najtrofejnejših borilnih klubov v Posavju. Pri njihovih borbah gre za tako imenovani full kontakt, borbo na polno moč. V samem klubu trenutno letošnje leto imamo okvirno nekje 40 do 50 članov, cirka od 10 do 50 let, primerno je pa v bistvu za vse starosti. Mislim, da je zanimanje kar veliko, predvsem zdaj v zadnjem letu, dveh, kjer so pač rezultati tudi boljši, zaradi tega je tudi vpis večji, predvsem pozna se to tudi pri puncah, ta rekreacija je postala zelo zanimiva, deluje blagodejno, predvsem pa na samozavesti in na sami kondiciji in tako naprej. Prav gotovo pa so k večjemu interesu vadečih pripomogli tudi novi primernejši prostori kluba, v katere so se preselili v letošnjem letu. Sicer ni še telovadnica čisto skončana, predvidevamo nekje v mesecu decembru, da bo to skončana zadeva, drugače pa nekje okvirno v skupini lahko trenira nekje do 25 ljudi, razpisane imamo tudi 3 skupine, ena skupina je deklet, to je rekreativna skupina, se pravi, ni nobenega kontakta prevelikega ali borb, ne hodijo tudi na tekmovanja. Druga skupina je rekreativna skupina fantov in potem je tretja skupina, to je tekmovalna skupina, katera pa v bistvu se udejstvuje znotraj ringa po celi Evropi, znotraj Slovenije, Balkana in tako naprej. Številnih mednarodnih tekmovanj prinašajo tudi številne odlične rezultate. Gre za 2 osvojena svetovna pokala, zmaga evropskega pokala, 6-kratni naslov državnega prvaka v kickboksu in v tajskem boksu, v mladinski in kadetski skupini in pa zdaj trenutno noviteta, to je pa medalja z evropskega prvenstva Janeza Prešolje, to je bronasta medalja. 5. medalja v zgodovini Slovenije, mislim, da to pomeni kar veliko, kako se dela znotraj kluba, da imamo vizijo in nek plan in znanje, kak in kako je treba v tem športu delovati. Najbolj sveža odlična uvrstitev krških tekmovalcev je torej 3. mesto na zadnjem evropskem prvenstvu. Treningi in tekmovanja dobitniku bronastega odličja nedvomno pomenijo način življenja. Zdaj sem se toliko navadil na ta šport, da ne vem, kak bi sploh živel brez tega športa, ne, pač vse sem navadu na to, celo svoje življenje. Ne. Janez pa ima smede načrte tudi za v prihodnje. Definitivno drugo leto, saj 2 svetovna pokala, pa kako evropsko, pa svetovno prvenstvo. Visoke cilje so si zadali tudi v samem klubu. Plan v letošnji sezoni je sigurno svetovne pokale in evropske pokale ponovno usvojiti, predvsem pa bo poudarek na novih tekmovalcih, mlajših tekmovalcih, zato tudi pozivam, da se nam pridružijo, okvirno iščemo nekje od 10 let naprej. Glavni cilj naslednjega leta je sigurno medalja svetovnega prvenstva. In to bo glavna tista zadeva, kjer bomo se sfokusirali v mesecu septembru 2018. Način treningov pa so že tudi prilagodili dejstvu, da naj bi njihova disciplina postala tudi olimpijska. Pozna se, sigurno tudi sami smo začeli delati veliko v tej smeri. Pripravljamo se zdaj v bistvu 4-letne cikle imamo, kjer so znotraj 2 evropska, 2 svetovna prvenstva in v bistvu ta generacija, ko zdaj dosega medalje na teh večjih tekmovanjih, na njih tudi računamo, da če bojo olimpijske igre 2020 ali 2024, bomo se verjetno uvrstili. Spoštovani gledalci, drage gledalke, to je vse, kar smo vam pripravili v tokratni mesečni oddaji Od tu in tam. Nasvidenje do prihodnjega meseca, ko se bomo spomnili oktobrskega dogajanja v Posavju.